Torej, lep pozdrav, pozdravljeni nazaj iz kratke 5-minutne pauze. Sledi drugi del, nosočne okrogle mize, družina med poklicanostjo in resničnostjo. In sicer pogovor z našimi gosti. Z vaše strani smo prejeli v bistvu samo eno vprašanje, na eno vprašanje lahko kar neposredno odgovorim. In sicer vsi govori oziroma vsi ti ekspozeji, ki smo jih pred odmorom poslušali, bodo dostopni na spletni strani Unipasa in bodo tudi na voljo v zborniku, Nikodemovih večerov. Tako da kdorkoli si želi še enkrat prebrati oziroma podiživeti te zadeve, lahko, pa tudi snemajo vse, no, skratka, na več medijih in na več načinov jih lahko dobite. Pa dajmo kar se osredotočiti na prvo vprašanje, ki je pa na vas naslovljeno, gospod Kristjan, in sicer vprašanje je v bistvu zelo osebno. Kako vam je živeti kot mati samohranilka, glede na to, da ste rekli, da ste mnenje, da ima moški, torej oče, za družino pomembno vlogo? Ja. Ni lahko, ne. Tukaj so velika finančna bremena. Moja ločitev je bila precej grda, pa v bistvu še je, ne, ker me mož nasilja, ki ga je prej izvajal in za katerega je bil tudi obsojen na 2 leti pogojno, izvaja še naprej s tem, da me preganja z raznimi tožbami preko sodišč. Na ta način smo tudi zgubili stanovanje, tako da smo v enem najemniškem, ni majhni garsonjeri z najmlajšo hčerom. Sem tudi brez službe, kar je še dodatno breme. To se zelo velikokrat zgodi, ne, obločitvi, da potem še pride, tako kot sem že prej omenila, še druga bremena in stiske. Po končni fazi tudi, ne, živeti samskost, ne, če ne bi imela vere, bi bilo težko. Ne. Tako pa se uklepam gospoda, pa njemu izročam, pa on poskrbi za vse, tudi za to, da nekako preživimo. Seveda so trenutki, ne, ko ko bi si želela, da bi imela nekoga ob sebi, da bi me objel, da bi bil nežen z mano, da bi skozi vse te težave, ki pridejo, ne, da bi jih skupaj premagovala. Ne pa, da se moram sama soočati s tem. Sem pa zelo hvaležna, ne, mnogim prijateljem, ki mi pomagajo, pa tudi čist neznanim ljudem, ne, ki so odprli svoje srca v usmiljenju, pa mi pri mnogih stvarih pomagali. Ne. Tako da to blaži stisko, no, to veselje, da nas te stvari lahko tudi povezujejo. Bolj kot pa takrat, ko se imamo samo lušten, pa smo skupaj. Ne. Stiska ljudi veliko močno in poveže. Tam se rodijo pravi prijatelji, ljudje, na katere se lahko res zaneseš. Ker dokler ti gre vse dobro, ne, tako v narekovajih. Ne. Z tega ne vidi, tako očitno. Ne. Ko se ti enkrat vse podere, tako kot se je men, so tudi mnogi ljudje, ki te izdajo, pa ne bi tega pričakoval. Ne. To tudi zelo boli. Tako da neke vrste je to križal pot. Ne. Jaz se zelo tako najdem. Ne. Tako moja volitev je zelo velikrat tako zgleda kot križal pot. Postaje za postajo. In pa rečem, Jezus, če si ti, tudi jaz lahko, ne, pa s tvojo močjo vse zmorem. Ne. Tako da to se lahko zahvaljujem tudi za to, ne, ker vidim, da je neka rast v moji veri, da prijema veliko milosti, da me gospod crklja, da dejansko mi daje vse to, kar je najbolj pomembno v življenju. Če gledam z duhovnimi očmi, je moja situacija krasna. Z očmi sveta pa gleda porazno. Tako,
Torej, še enkrat poziv vsem vam, če kdo slučajno ni uspel napisati svojega vprašanja prej med ekspozeji ali pa med odmorom, ga lahko tudi zdaj zastavi. Tako da, če bo kdo dvignil roko, bo zagotovo nekdo prišel z mikrofonom do njega. In ta mikrofon je že na poti. Hvala lepa. Samo neko stvar bi izpostavil, ki se mi je zdela nekoliko nedorečena v zadnjih izvajanjih. In sicer izgleda, kakor da nekateri ločujejo med pravičnostjo in usmiljenjem, med ljubeznijo in resnico. Če pa se na to težko tematiko, o kateri danes govorimo, pogleda tako z očmi zdravega razuma, kot z očmi izročila krščanstva, nam postane jasno, da ti pojmi ne morejo biti ločeni in pravičnost gre z roko v roki z usmiljenjem in obratno. Tako da tudi zapovedi ali norme, ki danes seveda niso ravno priljubljene v našem času in v naši družbi, ne morejo veljati za neusmiljene ali pa za odvečne. Se pravi, ne ločujmo teh dveh polov, ampak jih združujmo in med seboj dopolnjujmo. Druga stvar in zadnja pa je, v tej debati zagotovo s svojo eksotičnostjo, svojo različnostjo, drugačnostjo, izstopa dr. Kerže. Ni važno, a se z njim strinjamo ali ne, verjetno se večina z njim ne strinja, vendar bi bilo lepo, da se njegova stališča ne dojemajo kot nekaj odvečnega ali kot neko motnjo v sistemu, temveč da tudi njegovo stališče sprejmemo v nekem spoštljivem dialoškem ozračju in kakor je že rekel dr. Maver v svojem ekspozeju, cerkev je velika, cerkev je pluralna, obstajajo mnenja teh in onih in v različnosti se lahko tudi doseže tista temeljna edinost. Samo to, da ne bi zapadli v neke poenostavitve in v neke krivična ločevanja med tem in onim polom. Tako, hvala lepo. Najlepša hvala. Če smem se takoj odzvati, ker verjetno sem bil mišljen kot zadnji, ki sem nekaj razmišljal tukaj pri Ambonu. Torej, vsekakor bi rad, da se dobro razumemo, ne, nisem noben, bi rekel, advokat papeža, ne, da bi ga hotel braniti, ker ga ni potrebno braniti, pa tudi nisem hotel kakorkoli pokazati, da nimam rad Ivota. Sva se že prele objela, mina sva stara prijatelja, ampak tako, kakor je on odkrito povedal, ne, kako misli, sem tudi jaz povedal odkrito, kako mislim in spoštujem. Ivo je velik filozof, dober oče in vem, da to, kar je povedal, tako razmišlja, tako išče odgovore, tudi jaz iščem odgovore, vem, da jih nimam vseh. Rad bi pa skušal tole še enkrat ponoviti, tole misel, prele sva se malo z Ivom pogovarjala. Moje prepričanje je, da papež, kolikor pač sledim njegovim govorom, da v ničemer ne odstopa od tradicionalnega nauka cerkve. V ničemer. Torej, vse te dileme, ki jih pač postavi, so dileme, kako razumeti. In tukaj papež zelo jasno pove, ne, da ni dal nekih končnih odgovorov na vsa vprašanja, ampak da nam skuša z spodbudo pomagati, da bi mi razmišljali, za duhovnike pa velja, da bi razločevali. Mi hočemo velikokrat hitre odgovore. Tega smo bili pač navajeni, ne? To je pa težko dobiti. Zato, ker je tisoč primerov in še več, ne, vsak življenjski primer, ko je gospa pripovedovala tukaj, ne, kot sodnik delam na cerkvenem sodišču od leta 94 in taki zgodb poslušam vedno vsak dan.
Vsak primer je za odtenek različnejši od drugega. Nikoli ne morem enako razsojati. Zato je nemogoče pričakovati od papeža, da bo dal neke splošne norme, kakor bi jih velikokrat ljudje radi. In tukaj vidim, da je problem, da mi preveč pričakujemo, papež pa molči zato, ker nam tako in tako ne more pomagati. Mi moramo sami verjetno priti do tega, da je potrebna počasna pot, da bomo začeli drugače razmišljati, da bomo začeli drugače videti drug drugega. In ko rečem, recimo, usmiljen Jezusov pogled, v kateremu nas papež Frančišek vabi, jaz sem prepričan, da je v tem usmiljenem pogledu absolutno resnica, skrita, navzoča, da nima on v ozadju kakršnekoli želje, da bi kako resnico zatemnil. Sem prepričan, da hoče, da je nauk jasen in čist in tudi jaz ga vedno tako pravim mojim, recimo, ko imam srečanje z mlajšimi duhovniki, rečem, naša temeljna naloga je, da nauk dobro poznamo, potem ga bomo znali tudi dobro razlagati. To je pa moja beseda. Ja. No, ampak postavimo se recimo v to situacijo, da prije k tebi duhovnik, je crkveni sodnik, poznavale z teh stvari, pa te vpraša konkretno, čisto rekel, tako preprosto vprašanje. Ali smemo zdaj naprej na osnovi Amoris Laetitia ločenemu, ponovno poročenemu, ki živi spolno življenje, če izpolni neke kakršnekoli že pogoje, ampak kot rečeno, ločeno ponovno poročenemu, ki živi spolno življenje, podeliti odvezo in pripustiti k svetemu obhajilu. Kaj mu ti odgovoriš? Glej, Ivo, jaz tako razmišljam, da to so preveč splošna vprašanja. Preveč splošna vprašanja. In na ta splošna vprašanja je težko dati odgovor. Mi bi radi zdaj en splošen odgovor, ne? Ampak gledajte, tu je tisoč primerov takih, kot praviš, ne, da pride nekdo, ki živi spolno življenje. Kdo ločen je? Ločen ponovno poročen. Ne, v kakršenkoli primeru, ločen mu ponovno poročen, ki živi spolno življenje, podeliti odvezo in ga spustiti k svetom obhajilu. Da ali ne? Pa smo spet tam, ne? Stara paradigma, ne? Ampak veste, jaz se ne bom dal ujeti, ne? Ne bom se dal ujeti, ne? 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 Zato, ker takoj, ko se ujamem, ne, v past in to past nastavljajo papežu, ne? To past ves čas družba, sodobna družba nastavlja papežu. Ujami se, kakor hitro se bo ujel, bojo vsi poknali po njem in bo rekli, poglej ga, ne? Krivi nauk. Ja, dobro, glejte, a ni tudi Jezus podobno ravnal? Ja, kdaj? Pravijo, kdaj? Ja, takrat, ko so prišli farizeji, pripeljali grešnico, so rekli, ali jo naj kamnamo ali ne? Da ali ne? Si odgovoril, torej brez greha ne važe prvi kamen. Tako je lepo povedal. Torej. Sam je odgovoril. Ja. In prav je odgovoril. Ti pa ne odgovoriš, tudi ne. Ja, tudi jaz tako rečem. Ivo, jaz tudi lahko rečem, vsi mi, ki smo grešniki, pa bomo pa rekli, kdorkoli je brez greha, naj prvi vrže kamen tistega, ki živi razvezano in znova poročeno. Naj prvi reče, grešnik si, smrtno si grešil. Tega ne moremo reči, to lahko reče duhovnik, spovednik v osebnem pogovoru. Ne moremo drugače. To ni odgovor. To ni odgovor. Odgovorno. To, kar se dogaja v cerkvi, je ne pomišljaj odgovorno. Nočete odgovor, ker vas je sram. In mene je sram za vas. Iskreno povedam. Ker ne nočete odgovor. To je, če me otrok praša, kaj je, a je nekaj prav, a ni prav, jaz sem mu dolžen odgovor, kot starš, kot vzgojitelj in vi ste naši pastiri in morate nam odgovoriti. Mi hočemo resnico in vi nam je nočete dati. Ivo, zakaj si se razjezal? Ker mi ne daš resnice, ker to mi nič ne pomeni brez resnice. Ljubezen brez resnice je lažna ljubezen. Jo dobiš tudi v bordelu in jaz tega ne rabim. Jaz stane tega ne rabim, jaz hočem resnico in ti je nočeš dati. In še marsikdo od tvojih kolegov ne. In tega jaz imam pon kufer. Pa se zadaš, da se ni veste. Prosim, ni to pa ni res.
Vsak ima svojo vest in je zadost, da sam veš, kaj je prav. To ni res, to ni katoliški nauk. Glejte, jaz si želim, ne, da tale naša okrogla miza lepo izpade, ne? Kot prijatelji se pogovarjamo. Jaz imam pom kufer, tega, da vse lepo izpade, pa živimo v laži. Jaz imam pom kufer, laži stane, pom kufer imam. Veš kaj, težko je, viš ti že sodiš, ne? Jaz pravi, papež nas vabi, da ne bi sodili, ne? Ker če sodimo, delamo krivico. Ne? O, Jezus bo sodil, koncu sveta in bo sodil tudi tebe in mene. Ampak Jezus bo sodil, ne? Mi pa nismo... Mi pa nismo zdaj tisti, ki bomo namesto njega že naredili usposobiti za to, usposobiti. Da bomo se nekako tej sodbi konformirali, da bomo prišli v vsaj Glej, Ivo, počakaj malo. Tukaj, glej, jaz hočem samo reči misel, ko si me vprašal tako lepo. Ok, daš zdaj konkreten primer. Jaz kot spovednik, ko bo prišel res k meni nekdo, ki živi v Novi zvezi, je razvezan crkveno, je poročen, še vedno velja njegov crkveni zakon in je civilno razvezan, pa živi v Novi zvezi in pride k meni na pogovor. Glej, jaz ne morem vnaprej dati sodbo, ti si kriv, obsodil te bom. Jaz se moram z njim pogovarjati se moram z njim. Ne? Glej, papež Frančišek je lepo rekel, ne, lepo tam pravi, ali lahko rečemo za nekoga, da 24 ur živi v smrtnem grehu? Lahko rečemo to za nekoga? Ne moremo. Posamezna dejanja so greh, posamezna dejanja. Pa stanje smrtnega greha ne obstaja več, ali kaj je to? Ne obstaja več stanje smrtnega greha. To, kaj nekaj do spovedi, se ostane smrtnega greha. Če takrat omreš, greš v peklo. Zdaj, ne vem, če se slišimo, veste. Dej, tukaj je malo bolj glasno govoriti noter, daj si malo potegni k sebi. A to se pa slišimo? Ja, se se sliši. Se počutim kot Trump. Ne? Ja, izvoli. Torej, če se povrnemo k temu primeru, ne, ki sva ga začela odpirati, ne, jaz pravim, če pride ena taka oseba na spovedni pogovor, tam sem lahko jaz kot spovednik tudi sodnik. Tam lahko jaz kot duhovnik, spovednik, tudi naredim razločevanje, sodbo. Zunaj spovedi, na foro eksterno, pa se jaz ne morem postaviti kot splošni sodnik za vse primere. Delal bom krivico, ker bom kar ljudi kar tako vrgal en koš. Mislim, da je to pošteno in da je to resnično. Takrat, ko pa pride konkretni primer k meni, takrat morda bom potreboval kakšno vprašanje, takrat lahko jaz rečem, grešnik si, imaš subjektivni greh. Papež lepo pravi, spominja na papeža Janeza Pavla, to, kar si tudi ti razlagal, ne, ko si rekel, da vprašanje ljudi, veliko ljudi živi v objektivno grešni situaciji, ampak papež lepo pove, ki pa subjektivno ni grešna. In prejle sva se pogovarjala in sem rekel, si rekel, kakšna je taka okoliščina? Takšna okoliščina je, na primer, nesposobnost. Mi govorimo pri, v kanonskem pravu, nesposobni ljudje so zaradi bolezni ali odvisnosti. Največ problemov neodvisnosti, odvisnosti je problem nesposobnosti. Zaradi odvisnosti. Na primer, nekdo je odvisen tudi od spolnosti. To pomeni, ne more krotiti svoje spolne sle. Če ni sposoben tega, to lahko presodi tudi duhovnik v spovednem pogovoru in ugotovi, če nimaš popolne sposobnosti, da bi krotil, potem nimaš smrtnega greha, ker nisi svoboden. A lahko nadaljujem? Ja. No, torej, in to papež Frančišek lepo pove, ko ponavlja nauk, ki je v katekizmu, da so določene okoliščine, ki zmanjšajo odgovornost in določeni primeri, ki zmanjšajo krivdo. Torej, če ni odgovornosti in to polne odgovornosti, kot si našteval, kaj je potrebno za smrtni greh, in polne krivde, potem tudi ni smrtnega greha.
In gledaj, jaz se spomnim, recimo moji profesori, pa na Lateranu, ki je zelo papeška univerza, so bili nekateri profesori kanonskega prava, ki so rekli, zelo vprašljivo je reči, da smo pogosto v smrtnem grehu. Jaz si upam zdaj tvegati s to izjavo, ampak ker sem jo slišal kot študent prava, torej, da je zelo vprašljivo zato, ker je težko reči, da vedno, svobodno, prostovoljno hote in zavestno delam stvari, ki so napak, ki so proti ljubezni. Bi bilo lepo, da je tako, ne? Ja, tako ampak pač... v katekizmu piše, dej nam razložiti pojem premišljenega pristanka, ne? Mislim, da se tako reče, premišljen pristanek. Na lahko to razložiš, kaj to je? Če lahko tako zastavim vprašanje? Premišljen, ker kot element ne, te smrtnega greha je omenjen recimo premišljen pristanek. Jaz sem ga interpretiral na določen način, a sem ga zmotno interpretiral. Veš, to je bilo veliko aha, dobro, stvari, okay. Težko sem sledil vsemu. Povzamem. Ne? To je v bistvu ta zelo nakratko, ne, da je premišljen pristanek takrat, ko nekdo izbere neko dejanje, ker ga spozna kot sredstvo za določen cilj. Ne rabimo drugega. Piše v katekizmu. Ampak glej, to je katekizemska norma, ki jo moramo sedaj vzeti kot znanje, jaz to znam, poznam, zdaj pa v konkretnem primeru presojam. Jaz ne morem to normo preprosto uporabljati za vse vas, ki ste tukaj. Je pa ni norma. Ja, norma velja za vse nas, pomeni, je nekaj, kar vse nas veže, ampak reči, da je nekdo to normo prelomil, to pa ne moreš reči, čujte, vi ste prelomili, vi pa niste. Ja, kako boš to lahko rekel na splošno? To lahko rečeš samo takrat, ko konkreten primer poznaš. Ja, pa konkreten primer se presoja glede na abstraktno normo. Ne? Torej, ja. Ja, torej, glede na norma mi ni jasna, ne? Problem je, da tle norma mi ni jasna. Ne? Se pravi, kako lahko reče, a lahko rečemo, torej, če prav razumem, ti trdiš, da nekdo, ki je, torej, kako se reče, da ne more ne imeti spolnih odnosov, da je zasvojen s tem, skratka, ja. Da torej ne jih krma. In ni v smrtnem grehu, da jih lahko pol krma. Ne, da jih lahko krma, viš, to je spet napačna, to je napačen, fajn, sklep, da neha, ampak napačen da... sklep. Zato, ker duhovnik kot spovednik, ko presojam, torej lahko presodim v tem trenutku ta oseba, dejanja, ki jih je storila, ni bila sposobna, da bi se premagala, da bi živela zdržno in tako naprej, lahko rečem, glej, presojam, da nimaš smrtnega greha. Dovolim ti, da se okrepiš z zakramenti, kot pravi papež, da so zakramenti lahko kdaj, kot si tudi ti sam povedal, so lahko kdaj opora, hrana, pomoč, zdravilo, to mu pomagam, ampak to me pa ne odvezuje, da ga jaz zdaj ne spodbujam k pravilnemu razumevanju nauka, da bo spremenil svoj stil, da bo začel drugače živeti, da bo sprejel to v svoje srce, v svojo prakso, ampak to je tisto, kar mi imenujemo, kar papež želi od nas duhovnikov, spremljanje. Zato pravi, ravno na nekaterih mestih kardinal Stella reče, bojim se, da bomo dolgo potrebovali, preden bomo Amoris Laetitiae v življenje spravili, zato ker to gre počas. Mi se počasi spreobračamo. Kaj pa je temeljno spreobrnenje? Temeljno spreobrnenje pa je v glavi, da začnemo drugače razmišljati, da se paradigma spremeni. Ne? Da najprej sprejmemo recimo en tak dober nauk, kot ga papež ponuja, pa hkrati hočemo slediti počasnim korakom. Smem samo tle še eno. Lahko? Aha, ja. No, meni se zdi en temeljni problem tukaj, tudi z tega, kar si ti povedal, to pojmovanje, recimo, ne vem, neke zakonske zvestobe ali tako naprej, kot ideala, ne, kateremu se posameznik, ker je pač v neki taki zasvojenosti, pa taki se počasi prebija in je fajn, da se prebija in dokler se prebija, pač mu lahko damo tudi odvezo pa vse. To se mi zdi tako, neko, da je recimo na primeru neke zasvojenosti spolnosti. Ne, recimo, dajmo to prenesti na primer, da je nekdo serijski morilec, ne, pa je zasvojen z ubijanjem.
Ne, a mu jaz preprosto rečem, okay, včeraj si ubil 5 oseb, ampak danes jih pa samo 3. To je velik napredek zate, kar tako naprej. Ne? A veste, to se meni zdi preprosto absurdno. No? Vidiš, recimo, silogizmi so napačno postavljeni, ne? Da bi rekel duhovnik kar tako naprej. Mislim, to je apsolutni nonsens. Ne? Vse pa nobeden ne bo rekel ti pa kar, zdaj pa kar tako naprej. Ne, nehaj, zdaj takoj nehaj. Ne gre za to, da zdaj pa, jutri samo enega, obljubi samo enega, ne. Pol pa pol, da bomo samo pol ubili. Pa, to ne gre. Glej, če je nekdo... Ne moreš take zaključke narediti. Jaz še nobenemu nisem rekel, ti kar še greši. Ne? Vsakega sem ven vlekel, kolikor sem ga mogel. Ne? Kolikor sem ga mogel. In to je po moje naloga nas, da bi z usmiljenim pogledom gledali konkretnega grešnika, mu pomagali ven stopiti, ampak to ne bo mogel narediti čez noč. Tako kot se tudi midva čez noč ne bova mogla čist popolnoma zediniti. Ne? Torej, najlepša hvala za to. Naslov nocojšnje okrogle mize je med poklicanostjo in resničnostjo. Gospod Maver, kakšna se vam zdi, da je razlika med tema dvema resničnostma, torej te spodbude papeža Frančiška, pa naprimer preomenjene resničnosti svetega Janeza Pavla II. Zdaj me hočeš dobiti v pas. To je očitno gre to skozi. Zato bom skušal odgovoriti malo drugače. Torej, midva z Ivom bolehava za to boleznijo, ki jo je prej omenil dr. Slatinek. Ne, to je bolezen tako imenovanih modrih tega sveta, pa ne trdim, da smo midva modra po merilih tega sveta, niti kaj šele onega sveta. Ampak dejansko je nekaj, kar naju oba pri tem papežu, njegovem pristopu, ki ga je dr. Slatinek tako sjajno orisal, moti. In to je najin problem, ne, to ni verjetno problem papeža Frančiška, ampak to morava mi dva rešiti. Gre pa za tole. Jaz verjamem temu, kar je rekel dr. Slatinek, da je papež Frančišek zvest nauku in da torej tudi ta resničnost se med Amoris Laetitia in prejšnjimi dokumenti bistveno ne razlikuje. Ampak vsej za naju z dr. Kržetom papež tega nikakor ne uspe tako pokazati, da bi mi dva bila v svoji modrosti tega sveta ali pa v svoji tumasti glavi pomirjena. Zakaj ne? Jaz sem o tem veliko razmišljal in moram reči, zdaj nekateri veste, pač veliko krat prevajam papeževe pridige in včasih me prime, da bi vstal in šel iz studija, kaj ta Argentinec govori, bom rekel Argentinec, da ne bi kakega drugega izraza uporabil. Gre za to, po moje. Papež ima bogato pastoralno prakso, deloval je v vseh mogočih življenjskih okoljih in iz njegovih pridih se tudi jasno vidi, on odlično pozna in živi sveto pismo. In on preprosto ne razume, kako je mogoče, da se je na to jasno sporočilo svetega pisma, zlasti pri nas v Evropi, nalepilo toliko balasta skozi stoletja. Ne razume. In za njega je vrsta balast nepomemben. Jaz sem prepričan, da je za njega tudi vprašanje, o čem mi skupaj z Nemci razpravljamo mesece in mesece, ločenih in ponovno poročenih, da se to njemu zdi popolnoma brez veze. Da to, ali lahko oni dobijo obhajilo ali ne, je za njega popolnoma nepomembno in si misli, Madon, hočem reči,
Marija, no sej. Marija so ti švabi zarukani, pa je maver zarukan, pa je krže zarukan. Jaz sem o tem prepričan. Ampak, ni pa ves ta balast nepomemben. In predvsem, veliko ljudem, veliko tega balasta, veliko pomeni. In jaz sem prepričan, da ta usmiljeni pogled vključuje tudi pogled na naju z dr. Kržetom in na ta balast, ki nama veliko pomeni. In tega pa pri tem papežu velikokrat manjka. Zaradi tega, ker on enostavno misli, da je v Svetem pismu vse povedano. In da tisto, kar se je na to kasneje naložilo, je popolnoma nepomembno. Pa to po mojem mnenju globoko ni res, zaradi tega, ker če odmislimo vse tisto, kar je med Svetim pismom in med nami, tudi ni nobenih šans, da bi spostavili most do Jezusa in njegovega časa. In tu sva pač mi dva z doktorjem Kržetom potem včasih žalostna, včasih obupana, no, včasih pa sva tudi vesela tega papeža in vse, kar se mene tiče, se ga počasi navajam. Hvala lepa. Meni je namreč zanimiv ta del, zdaj vsak ima očitno svoj najljubši del tega, oziroma eni imajo mnogo teh delov, ampak prav 35. Kot kristijani se ne moremo odpovedati obrambi zakona, to je jasno, ampak prav 36 pa hkrati moramo ponižno in stvarno priznati, da je naš način, kako smo predstavljali krščanski pogled in način, kako smo obravnavali ljudi, v veliki meri pripomogel k nastanku tega, kar danes obžalujemo. In se mi zdi, da je to mogoče ta resničnost, o kateri sem prej malo začel tipati, no? Resničnost, ki jo je sogovornica nakazala in urisala. Ne vem, kaj bi zdaj rad slišal. Jaz sem tudi prebral ta 36. člen, ne, in se strinjam s tem, da je gotovo bilo postavljanje prioritet v preteklosti zelo velikokrat napačno. In se strinjam tudi s tistimi ameriškimi razlagavci, Amoris Laetitia, ki pravijo, da je papež neke vrste vzvratni inženir, ne, da on v bistvu nič ne odzema nauku, ampak postavi pa novo hierarhijo. Ne, se pravi, najprej evangelij, potem pravilo. Kot sem pa že v svojem ekspozeju povedal, je pa zlasti naša generacija nekako bila navajena, da so pravila bila znana in da se je v pravilih pravzaprav vsebina vere velikokrat izčrpala, to, kar je bilo pa v ozadju, torej res svetopismo, evangelij, pa včasih ni prišlo do izraza. To, s tem se strinjam, da je bil to v preteklosti velik problem, ampak še enkrat bi rad poudaril, da papež pa prevečkrat ustvarja vtis, kot pa da razen tega, kar on razbira iz evangelija, ni ničesar, kot da dejansko ni vmes 2000 let cerkve, ki je tudi prišla do nekih spoznanj. Ne, njemu to nič ne pomeni, recimo nekaterim zlasti v Evropi pa to seveda veliko pomeni in tu mogoče prihaja do kratkega stika. Ali še, ampak jaz tebe ne razumem. Kako, a sem jaz tebe prav razumel, da ti postaviš, ti se nekako strinja s tem pogledom, do neke mere, ne, da med izročilom cerkve in evangelijem je neka bistvena razlika. Češ, pape se drži evangelija, izročilo pa va. Ne. A ni to neka klasična protestantska pozicija? No, jaz mislim, da nisem tega rekel, vsaj ne v absolutnem smislu. Jaz sem rekel, da je sicer se nabralo precej balasta, ampak da pa ni vse balast, da pa papež ustvarja vtisko, da je vse balast. Ne. Verjetno se pa oba strinjava, da so kaka izročila, ki
Naprimer? So pogrešljiva, pa so bila, pa so včasih igrala. Naprimer, da se razumemo, naprimer. Ja, ne vem, recimo, da bi pač banalen primer povem, ampak še do 20. stoletja je naprimer zelo veliko ljudem veliko pomenilo, da so na 14 različnih krajih po svetu častili ostanke Jezusovega predkožja. Ne. Verjetno se oba strinjava, da to izročilo ni nujno. Ampak veritati splendor pa je delom ga izročila, ki se ne da pogrešati, recimo. Moja pas gleda dost bolj prijazna. A se strinjaš? Ne, ne, samo me zanima, če se strinjaš. Ja, po vsebini, ja. Po jeziku pa ne nujno. Imamo dvoje, troje vprašanj celo. Hvala vsem štirem, ustvar petem. Kristanovi na Nino. Da ni, da cerkev odpre župnišče mladim, to je v Črni vasi, letos. Dva mlada sta se poročila in sta dobila stanovanje, ker je župnik umrl. Doktor Slatinek, najboljši tam ta večer, tu, brez dvoma. Tudi jaz sem bil presenečen nad Bergogljem, bonosajriški načkov. Ta prvi večer in s očalom sem rekel, tu ne bo nič iz tega. Ne? Potem je pa prišel drug dan pa plačati račun za sabo, hotelski račun, ne? Ker do zdaj tu nim ben naredil. Kot načkov Buenos Aires zajmo težave. Ta teden je prišla ena knjiga ven, ki je sestal drug, ne on, ampak njegovih pridik. In on je imel v Argentini nasprot sebe, ta prvi predsednika Nelsona Kirchnerja, potem pa še ženo, ki sta bila čisti z drugega, zornega kota. In zdaj je v tej knjigi prišlo ven, da se iz predsednikom sploh srečala, nista iz oči v oči. Ne? Žena, ki je pa kasneje prišla na položaj, je pa, mende, to naši Slovenci podpodujejo, ki jih je tam malo morje, da se tudi nista nič pogovarjala, ki je pa enkrat v Rim prišel, je bila pa kar naprej tam. Še enkrat Slatineku, doktor Slatineku, hvala, ker ste prišel v najlepše mesto na svetu. ker ste dober retorik, kot so se mali borčan, razen učilišnjega škofa, prosim. Dobro večer, sem pater Tomaž Mikuš, pred dvema mesecema sem začel spremljati srce, to je skupino zaločene, oziroma razporočene v cerkvi. In ta trenutek sem vesel, no, da nisem ločen ali razporočen, ker bi mi bilo kar mučno skozi današnjo debato. Sploh, da pa nisem razporočen in ponovno poročen, ker bi me verjetno prizadelo to, da bi me nekdo vrgel med pršušnike. Tako čutimo, ne, v sebi. In tako doživljajo razporočeni in ponovno poročeni. In doživljam, da predvsem, ko prije do pršuštva, pršuštvo je že to, da pogledam eno ženo in jo poželim, in Jezus pravi, da že prešuštujem.
pa morda nisem imel z njo nič razno v svoji glavi. Tisti trenutek. Seveda, to se na zunaj ne vidi. Zdaj, nekdo, ki je šel skozi travmo ločitve, govorimo o življenjski travmi, kjer ti je umrl odnos, so ti umrle sanje, so hudo prizadeti tvoji otroci. In jaz spremljam te zgodbe in so resnično boleče. Večina teh ljudi na začetku niti nima želje, da bi z nekom bila v odnosu, takrat, ker so preprosto preveč ranjeni. Recimo, da potem v letih okrevanja, morda tudi 20 let ali več, potem pa nekoga spoznajo in se med njima vname ljubezen in z njim začejo živeti tisto, kar s prvim možem niso mogli. In tega ne doživljajo kot prešuštvo. Res ne doživljajo tega kot prešuštvo. Morda za dobro vedo, kaj je prešuštvo, ker morda so v svoji prvi zvezi tudi prevarali svojega partnerja. Zagotovo pa ne doživljajo tega novega odnosa kot prešuštniškega. Ne? Zdaj, tukaj ne govorimo o normah, ne govorimo o pravilih, govorimo o iskustvu, ki ga imajo ljudje. In za njih je seveda tudi zelo boleče, da ne morajo pristopati k obhajilu in da ne morajo prijeti odveze. Na nek način tudi, ker na nek način ne more niti čutiti, da je odnos, v katerem so, da je nekaj narobe z njim, da je to prešuštvo. Ker ni prešuštvo, se čuti. Pri enih prijateljih, ki je mož začel varati svojo ženo, ona je mislila, da je depresiven. Pa ni bil. Samo varo je z drugo. Ne? Vse ljudje čutimo te stvari. In zagotovo pač bi eno tako osebo pač bolel malo ta razgovor. Ne? In tako osebo tudi jo boli to, da ne more prijeti obhajila in jo boli to, da jo drugi ljudje obsojajo, ker ne poznajo njene zgodbe. Ne? Niti zakaj je prišlo do ločitve, niti nič. Ne vem. Vsekakor, ja, iščemo resnico, ne? Mislim, da je prav, da vsak človek se trudi živeti svojo resnico in eni kristjani so se pač odločili, a ne, se pravi, da tudi sami ne bodo niti iskali tega, da bodo lahko prijeli obhajilo, ne, ker ni zdaj to njihova. Ampak to, kar me pa navdaja s to lažbo, je, ti ljudje niso ločeni od Boga. Ena oseba je rekla, ok, nekoč sem šla po obhajilo. Danes se srečam s Kristusom, čeprav ne grem po obhajilo. Se pravi, pri papežu Frančišku gotovo me navdušuje to, da reče pač, kdo bo sodil. Ne? In ne vem, jaz sem že sicer zdaj že malo predolgo govorim, se zavedam, to ni zdaj vprašanje, je pač moj komentar. Moj niti ni komentar, ni želje komentirati. Tako kot prej, ko je bil govor o nekomu, ki je zasvojen seksualnostjo. Če bi ta človek ne bi bil zasvojen seksualnostjo, bi se lahko ustavil. Mi moramo tudi razumeti naravo zasvojenosti. Tisti, ki je zasvojen, se ne more ustaviti. Zdaj, seveda, o tem so lahko debate, ne? Vendar je pot zanj ven, da okreva in da je z Božjo pomočjo trezen. To pa. In na poslanstvo nas duhovnikov je, da mu pomagamo k temu, da preneha s seksualnim življenjem, na primer. Kot je moje poslanstvo v srcu, ne, da pomagam ljudem, ki trpijo za travmo ločitve, da okrevajo od te travme. In tudi ja, da če morda pa vsen, ko bodo okrevali, vzpostavijo en nov odnos. In v tem primeru se mi zdi rešitev v pravoslavni cerkvi idealna, ki je pač drugačna kot katoliška.
rimokatoliške cerkve. Pak dobro, jaz upam, da bo prihodnost tudi to prinesla, da se bo tudi na tem nivoju odprla ena druga pot, da se bomo morda, da bomo sprejeli kaj od svoje bratske cerkve. Ne, ne vem, se morda tukaj pač prenehan ta trenutek. Tisto, kar bi edin rad vse povabil, je, da imamo sočutje in razumevanje do ljudi, ne, ki so doživeli travmo ločitve in ki tudi doživljajo to travmo, se pravi, da so izločeni od Evharistije, pa da jih zmoremo, kljub temu, da ne stopijo k obhajilu, še vedno sprejeti v našo skupnost. Ko sem jaz vodil angleško govorečo skupnost v Ljubljani in sem imel par, ki je ločen v tej skupnosti, sem jih vedno povabil v krog, ko smo se zbrali krog oltarja pri obhajilu, namesto, da bi jih obhajal, sem jih blagoslovil. Zato, da so začutili, da so ljubljeni in vključeni. In pač pomagal jim, a ne, se pravi, da nekak zdaj v tem novem odnosu, ki je sicer morda irregularen, pa vendar, da v tem odnosu živita tisto, kar morda v prejšnjem odnosu niste mogli. Ne. Morda tukaj končam. Še eno vprašanje, zadnjo vprašanje. Doktor Sletinek, kakšen je ta crkva in sodišče? Ima kaj ječ odzad za sabo? Kako to zgleda? Kakšen primer? Torej, hvala za vprašanje. Torej, naše crkveno sodišče je vsak dan odprto in vsak dan imamo pogovore z strankami, ki prihajajo z zelo različnimi, ampak vse so boleče zgodbe. In mislim, da jaz tam kot sodnik opravljam največje poslanstvo, ki mi je ga je zaupala cerkev, ker te ljudi poslušam, jih skušam razumeti in jim skušam pomagati. Pomagati iz tega težkega brezna, razpadlega zakona, kot smo že slišali tu izpoved, pa tudi ti si tako lepo povedal. Tisto, kar se mi zdi, da je najbolj pomembno, vsaj jaz kot recimo vodja crkvenega sodišča, da moje sodelavce vedno znova spodbujam k temu širokemu pogledu, ne, ker vedno moramo biti za vsako sodbo, moramo biti trije sodniki, da se pač odloči, da je širok pogled, da ni ozek, da ni strog preveč, ne. Moramo imeti tudi pravo miro, ne, strogosti. In da imamo pred očmi človeka, ki nam ponuja roko, ki jo je treba prijeti in ga potegniti iz tega, bi rekel, iz te bolečine. To pomeni, da če se le da, ne, če se le da, da presodimo ničnost po naši lastni vesti. Kadar ni mogoče, pač presodimo, da je zakon veljaven. Torej, nimamo pa nobenih ječ, ne, nismo kakšni, bi rekel, valpeti, ne, ki bi jih tam na licu mesta hudo kaznovali, ampak tako kot pravim, ne, vsakemu skušamo pomagati, kakor se da. In verjemite, odkar je Frančišek, se nam je število potrojilo. Potrojilo. Ker so prihajajo ljudje, ki rečejo, nekaj sem slišal, da papež Frančišek omogoča, pa so to ljudje, veste, ki leta in leta ne pridejo v cerkev, pa nekje po enem mediju je nekaj slišal in kar je papež recimo lepo stvar naredil, da je uvedel tudi skrajšan postopek, temu sem pa izredno navdušen, skrajšan postopek pa pomeni tam, kjer partnerja nista skregana, ne, kjer se pogovarjata, kjer sta kolikor tok recimo spravljena, pa zaradi različnih stvari nista mogla živeti skupaj, oba prideta z dvema pričama in se pogovarjamo v
krogu treh sodnikov, to pomeni kot ena velika družina, to pomeni drugemu gledamo v oči, tam ne moreš lagati. Tam poveš stvari take, kot so. In tam jaz najbolj preprosto ugotovim, kako prihajajo stvari iz srca. Se tudi obtožijo, se nič ne zmirjajo, povejo, kje je bil problem in priče to potrdijo in to potem lahko škof, ko to prebere, dobi moralno gotovost. In verjemite, mi smo v tem kratkem času, ne, odkar je to papež uvedel, smo imeli že 6 kratkih primerov v Mariboru. Tako da sem izredno vesel vseh teh velikih tektonskih premikov papeža Frančiška. Najlepša hvala za vsa vprašanja.